če mi domov, jo. Aha, je. Iz ljubljanskega studija 163, to so vesti, vesti. Slovenski FBI ali po domače nacionalni preiskovalni urad obeležuje eno leto delovanja. NPU je takoj po ustanovitvi začel s prevzemanjem preiskovanja kaznivih dejanj z namenom učinkovitejšega in uspešnejšega odkrivanja in pregona najhujših oblik gospodarskega kriminala, korupcije in ostalih resnih oblik kriminalitete. In v letu 2010 preiskal skupno 17 kompleksnih zadev. Na področju gospodarske kriminalitete in korupcije je zbiral obvestila zaradi suma storitve 68 kaznivih dejanj. V 23 primerih je NPU na pristojna državna tožilstva podal kazenske ovadbe zoper 73 osumljencev. Rezultate delovanja urada v prvem letu po ustanovitvi je predstavil njegov direktor magister Hari Furlan. Zaključil pa je s pogledom v prihodnost. Jaz mislim, da mora nacionalni preiskovalni urad iti po začrtani poti. Mislim, da si je že dobil v tem slabem letu svoj položaj in svoje mesto kot avtonomna kriminalistična enota znotraj same policije in tudi navzven. Seveda si bomo kot prioriteto dela bomo še zmeraj zasledovali kazniva dejanja, ker pride do zlorabe javnih, predvsem javnih sredstev, zasledovali bomo protipravno premoženjsko korist in predlagali njeno, podali tožilstvo pobude za začasno zavarovanje lete. Posebna pozornost bo namenjena tudi multidisciplinarnemu pristopu preiskovanja te najzahtevnejše kriminalitete in še naprej bomo ustrajali s predlogi za ustanovitev specializiranih preiskovalnih skupin. Naša Elena Pečarič je bila na že tradicionalnem klepetu s predsednikom republike dr. Danilom Türkom. V intervjuju sta se dotaknila institucionalnih problemov EU in njene prihodnosti, obiska predsednika v Italiji o aktivnem državljanstvu v Wikileaksu in poskušala demantirati opis ameriškega veleposlaništva gospoda Türka, da je boring snob who pretends to be a high profile diplomat. Huda. Pa to pa ni lepo, no. V reportu ameriškega veleposlaništva so vas opisali tako jaz. Preberem, boring snob who pretends to be a high-profile diplomat. Kako? Nisem razumel tega, to pa še nisem razumel. Boring snob. Kako? Dolgočasen snob, who pretends to be a high-profile diplomat. To pa ne poznam. Dej bo encontro, pa dejte, vi zdaj jem vis povedate, pa neko faco verete. Da bojo videli, da nisem tako dolgočasen. No, jaz sem dolgočasen. Ja, ne, se pa, če bi bil tako dolgočasen, pa vas ne bi vsako leto intervjuval. Ja, no ja, gledajte, zdaj je tako, ne, jaz se... Ja, povete, prosim. Neč, sam, zdaj se vidim po tezi. Zdaj se vidim po tezi. Povete, no. Ja, no, jaz zdaj kakšnega posebno novega vica ne bi mogel povedati. Razen tega, ne, veste, mi se včasih pogovarjamo v Sloveniji o sodelovanju s tujino, kot da je od nas odvisno, koliko nas bodo iz tujine partneri hoteli. Ne? Spomnim pa se tiste zgodbe o treh pastirjih, ki se pogovarjajo o tem, ali bi se poročili z britansko princeso. Potem se cel dan, ker imajo veliko časa na paši, o tem pogovarjajo in vsi v glavnem ugotavljajo, da tega ne bi naredili. Ne? Da en pravi, da preveč govori, drugi, da je premalo lepa, tretji, da je nekaj tretjega in tako dalje. Da potem na koncu se vpraša, dobro, ampak, a bi ona hotela? Ne? In seveda, če se postavi vprašanje, tako se vidi, da mogoče te volje ni. Ta zgodba za Slovenijo se mi zdi kar zanimiva zaradi tega, ker v bistvu mi moramo se angažirati s tujimi partnerji, ne smemo si domišljati, da ti tuji partnerji o nas razmišljajo kar naprej kot nekem svojem cilju, ampak moramo biti sami tudi nekoliko bolj odprti, moramo biti zainteresirani in ne vem, to je ena misel, ki mi je prišla na pamet, zdaj ko se mi presenetil s tem. Ne vem, če je to, kar sem povedal, vic, ampak tega sem se pa spomnil. Dobič, za drugo leto
se spomnite, kaj sem ga malo poiskala. prav bom poskušal. Vada svet. To je Elena, bravo. Tudi to res ni bilo smešno. Ampak res ne. Šel si. So trije pastirji in... Kaj? Znači, si vsak sama. Čeprav bi se nasmajil, mi nasmajil. Društvo Ekologi brez meja bo letos posodobilo in nadgradilo prvi nacionalni register divjih odlagališč v Sloveniji, ki je nastal lani. Popis odlagališč bo predvidoma potekal od začetka marca do sredine aprila. Tako hiter oni to. Imamo. Govori Janez Matos. Popisi divjih odlagališč so zelo dragi, občine tega ne zmorejo. In prav tukaj imamo prostovoljce enkratno priložnost, da občinam priskočimo na pomoč in problematiko začnemo učinkovito reševati. Digitalni register divjih odlagališč, ki je nastal lani, ima zaenkrat 13 tisoč lokacij in ocenjujemo, da vseh lokacij nekje 30 do 40 tisoč, tako da letošnji popis ima dva glavna cilja. En del popisa je usmerjen k temu, da najdemo še vse preostale lokacije, ki jih zaenkrat še ni v registru divjih odlagališč. V ta namen smo naredili spletno prijavo divjih odlagališč na spletni strani očistimo.si. Ta je poenostavljena od lanskega leta in pripravlja se tudi aplikacija za mobilni telefon, s katero bo lahko vsak občan samo slikal odlagališče, poslal to sliko v register in na ta način prijavil odlagališče. To bo dostopno, mislim, da konec marca. Drugi del popisa pa je namenjen preverjanju in ažuriranju že vnešenih lokacij odlagališč, tako tistih, ki so bila vnešena lani, kot teh, ki bojo vnešene še letos strani občanov. V ta namen želimo vsaki občini dobiti vsaj enega ali več popisovalcev, ki jih bomo izobrazili. V ta namen smo tudi 12 delavnic pripravili po vsej Sloveniji, ki bodo v februarju. Radi bi te popisovalce tudi opremili z GPS aparati. Zaenkrat nimamo sicer sredstev za to, ampak upamo, da bomo dobili kakšna evropska sredstva, da nam bodo pri tem pomagala. Kje ste zdaj vsi mobilni operaterji, ki se hvalite z GPS GSM-i? Lahko bi še enkrat prostovoljcem, ne? Vse te neke GSM-e, solidnimi fotiči, GPS-i, ne vem ti kaj, da bi lahko locirali in poslikali vse ta div odlagališča, če že, ne? Ja, to je orto ideja, vidiš? Itak. Združitev obeh tednov zimskih počitnic bo povzročila veliko škodo slovenskemu gospodarstvu, pravi župan občine Bovec in poslanec SDS Daniel Krivec. Ocena je med 15 in 20 milijoni evrov, kar pomeni, da bo gospodarstvo na tem področju v celoti utrpelo kar velik izpad dohodka. Argumenti, ki jih minister za visoko šolstvo in znanost navaja, dejansko nimajo neke podlage v neki študiji v analizi stanja, in ko je odgovarjal na vprašanje o tem, kaj bo ta pravilnik povzročil na področju gospodarstva in ostalih segmentih, je bil njegov odgovor, da se ministrstvo za šolstvo in šport ne ukvarja nikoli z analizo posledic svojih ukrepov. Že ta odgovor je zaskrbljujoč. Pa poglejmo še čez lužo, kjer so od Izraela pregnani Palestinci našli zatočišče. Zapisnik pogajanj med Izraelom, Palestino in ZDA v Berlinu junija 2008 razkriva, da je državna sekretarka Condoleezza Rice. No, ta z rižom. Namesto vrnitve palestinskih beguncev na njihove domove na tleh današnjega Izraela okupiranih ozemelj predlagala izvirno rešitev za ta problem. Ker Izrael beguncem udejanjene pravice do povratka onemogoča in zanika vse od ustanovitve države leta 1948, je edina možna rešitev trajna naselitev beguncev v tretjih državah. Najprimernejši sta Argentina in Čile, je tam kar lepo, ja. Argentina in Čile, madoneš. Palestinci v Čilu. No, daj. Ok. Obe državi imata velika nenaseljena območja na področju Andov, ki bi bila primerna za trajno rešitev begunskega problema. Čile ima že tako največjo palestinsko emigrantsko populacijo v Južni Ameriki, ki šteje 200 tisoč pripadnikov. Ti so v glavnem premožni in izobraženi palestinski kristjani. Država je v začetku leta 2008 na prošnjo UNHCR-ja sprejel tudi 117 palestinskih beguncev iz taborišča v Iraku. V mestu Kalera jim je lokalno prebivalstvo priredilo sprejem s petjem in jim obljubili podporo pri reševanju socialnih in kulturnih preprek, kot tudi križank, ne križank v španščini. V končni fazi.
Ostale begunce iz taborišča na iraško-sirski meji so posvojile Brazilija, Islandija in Romunija. Palestinci ustrajajo pri zahtevi, da ima pregnano prebivalstvo pravico do vrnitve na svoje domove. Ta pravica temelji na mednarodnem vojnem in civilnem pravu ter resolucijah VSZN. Število razseljenih palestincev in njihovih potomcev je ocenjeno na 5 milijonov. Mislim, da jim dajo tako na izbiro. Kam bi šel, a veš, Islandija pa Brazilija, to je ful razlika, mislim. Da, vsi bi šli v Brazilijo. Ja, a veš, da te pošljajo na Islandijo, ma jih je bemti. Ne, ne bo šlo to tako. Ne, ne. Oni ta pridni gre v Brazilijo, pa gledajo slečene ženske, oni ta drugi pa morajo pa, gledati oblečene ženske. Pa pazat na gejzire, pa lavo, pa to. V sredo smo se ustvarjalci spletne relevanke Prepisani zbrali v Moderni galeriji in si pogledali, kaj je zadnje mesece v Final Cutu počel režiser Klemen Dvornik. Glavna tema pogovora po projekciji filma Prepisani pa so bila sila neudobni stoli v galeriji. Še zdaj me ta letrtica malo. Ne, kako se mi zdi zadnja verzija Prepisanih? Ja. Ja, kaj ne rečem, recimo boljš k Botar 1 in k Botar 2 skup. A to je po dolžini mislil? Ja, če se šteješ oba prva dva Botra, ne, je lik malo več, ne, kot prva sezona. Priden je bil Klemen, bravo Klemen, priden si bil Klemen. Skupina Bombaj Štampe, ki jo večina pozna, predvsem po njihovem frontmenu Branku Džuru Džuriču, je te dni predstavila svoj videospot za komad Nedim, ki so ga snemali na ulicah in trolebusih Sarajeva. Nuškan, nuškan, všeč, lajkam. Pa za malico so imeli čevapčiče. Tako veš? Če so bili v Sarajevu. Ja, pa kaj, lahko so šli v Meka. Ma ni okrenuo se nije, nego samo nastavio put. Može malo zadnja, molim vas. Halo, šefe, majstor, može zadnja malo. Samo zadnja, otvorite, izađem. Otvori zadnja, majmune. Ne ti. Jesi li to ti? O, ne di. Ma jesi li to ti? Ljubljanski jezni reper Doša je posnel svoj tretji video spot s prvenca. Se kar hiten sliš, ne, da imam prvenec. Ne. Ne vem to mori. Za vizualno podobo komada Drugačne znam mi je poskrbel Zec in kot pravi Giza, na Facebooku sem prebrala, je Duša končno posnel spot, v katerem ni milijon nekih kolegov in istih scen. In pitbullov. In zabritih nasikenih modelov. In napolnagih bab. In daj ta spot. Fuka sem sit, muka mi it, se to ljubezem, pa se jezem, probam spomen, da sem zadnjiš fuku trezem. Nabrš ti dan, vide, da sem srečen, neš mi ne maka, sem kurska, me vidiš, sem kameča, mučiš šaka, se ne premahnem, in polka se sem tok pjan, da me mečajo von od sete, srečen na vzvon. Išem strani, kada mi paše, dobit po pesi, pa me spravljal taksi, drugiš pozdravljal, pravil pa kjesi. Sem zgleda me ne boj, sem čil, dokler me moje grehi navijo bil, sem tu. Šport in slovenska košarka. A veste, kaj to ni šport, to je religija. A gledal tekmo, jaz sem gledal tekmo, super je bilo. Komentarja nimam, tako da... Pa sve, ne, le, čak, sam, dajmo reči Bobo Bob, ne. Nimam Boba, drugač bi mu rekli Bob. Olimpija je izjemno poprečna ekipa, rahlo podpoprečna. Če ne bi bil Jankovićega stožcih, če ne bi igral not, pol ne bi to bilo nič, ne. Mislim, dajmo reči Bobo Bob. Ampak svaka čast, oni so igrali Barcelona bo prvak, ne. Tako da so igrali z njimi eno piko. Aj, kaj pa Vujočić zdaj, kaj prineci, ha? Mogoče že upaš, da bo pustil Šarapovo, ne? Težke ste zdaj. Ne, špa ne mara Štajerca to. A ti bo to popitili se? Kaj pa Štajerci, ki živijo v Los Angelesu, so še zmer Štajerci? Ja, valjda. Kaj pa v New Jerseyu? To pa ne. V glavnem, jo, zdov, spet domov, pa to. Iz Ljubljanskega studija 163, to so bile vesti na vesti. Ma ne, svakam čas dolgo. A kaj je s tabo, pizda? Ne, ne, on si bo zgulil obrnil. Če nima več tri kocine, ima še tam del. On, ne, on je prvi homo sapiens, ki bo samo mutiliral se do te mere, da bo enkrat v lobanjo, da bo možgarom pošla roka, veš, ko bo to... Psiholog ne, to je, to ne more nek, pomagati, ne, je bi ga sad. Težke ste stvari. Kaj pa vreme? Vreme. A imamo še vreme? Imamo vreme. Pa je nek vreme. Sončki so bili narisani, če je pa trontil sem videla, so bili sami sončki, tako da po mojem bo good. Pa na Facebooku so pa smajli bili. Kje?